Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. Predsednik vlade je v spremstvu ministra za zdravje danes obiskal UKC Maribor, kjer si je ogledal trenutni oddelek za onkologijo in se seznanil z načrti bolnišnice glede investicij. Direktor UKC Maribor Anton Crnjac je dejal, da obisk predsednika vlade sovpada z vladno odobritvijo sredstev za izgradnjo novega onkološkega oddelka in mnogih drugih investicij. V Univerzitetnem kliničnem centru Maribor pozdravljajo odločitev vlade, da je v načrt razvojnih programov za obdobje 2022 do 2025 uvrstila širitev njihove onkološke dejavnosti. Gradbena dela po besedah direktorja Antona Crnjaca želijo začeti še pred letošnjim poletjem. Obstoječemu oddelku bodo dodali 3,5 etaže ter prizidek. Včeraj je bil naš onkološki inštitut umeščen v državni proračun in s tem imamo dejansko zeleno luč, da začnemo vsemi aktivnostmi za to prepotrebno gradnjo. Ob tem velikem dogodku in odločitvi vlade sta UKC Maribor obiskala tudi predsednik vlade Janez Janša in minister za zdravje Janez Poklukar. Janša je spomnil na nedavni sprejem zakona o investicijah v slovensko zdravstvo, ki zagotavlja sredstva za nujno potrebna vlaganja. Kot je rekel že gospod direktor, je bil pred kratkim sprejet strateški zakon, ki odgovarja na ključne izzive slovenskega zdravstva za v prihodnje. Prvič v naši zgodovini so v nekem celovitem obsegu zagotovljena sredstva, v velikem delu iz evropskih virov, za nujno potrebne investicije v zdravstvu. Ocenjena vrednost investicije, v okviru katere se bo rekonstruiralo dobrih 1300 kvadratnih metrov in na novo zgradilo več kot 7400 kvadratnih metrov površin, znaša 57 milijonov evrov. Zdaj, v prihodnjih letih bo v zdravstvo v Mariboru, vključno z medicinsko fakulteto, investirano na stotine milijonov evrov. Projekt z izgradno in popolnitvijo z opremo je ocenjen na 57 milijonov evrov. Dejstvo pa je, da na ta način povečujemo kapacitete iz trenutnih 10 postelj, ki jih ima klinika, na 52 postelj. Minister in predsednik vlade sta z vodstvom UKC Maribor govorila tudi o drugih načrtovanih investicijah v tem zavodu. Letos bo zaključena selitev oddelka za pljučne bolezni v matično enoto, ki stane 4 milijone evrov. V izpraznjenih prostorih na Slivniškem Pohorju pa bodo uredili negovalno bolnišnico. Janša je poudaril pomen tako pomembne zdravstvene institucije, kot je mariborski UKC, ki svojo medicinsko fakulteto skrbi za oskrbo prebivalcev vse vzhodni Sloveniji. Veseli me, da je medicinska fakulteta v Mariboru v tem času, odkar obstaja, in bitka za to, da je bila ustanovljena, je bila v slovenskem parlamentu kar težka. Usposobila več kot 1000 zdravnikov. Predstavljate si, kakšno bo stanje v slovenskem zdravstvenem sistemu, če tega ne bi bilo. In smo tudi zelo veseli ambicioznih programov te fakultete v prihodnje. Direktor UKC Maribor se je premijeju zahvalil za vas posluh, ki ga je bilo zdravstvo deležno v preteklih 2 letih. Prav tako je pohvalil vladno naklonjenost razvoju zdravstva in zdravstvene infrastrukture. Ta vlada po več letih popolne stagnacije vlaga v zdravstvo, kar bo močno izboljšalo življenjski standard državljanov in tudi njihovo zdravstveno oskrbo. Zdravstvo to vidi in ve. Pristojni pa si želijo, da bi s takšno politiko nadaljevali tudi po volitvah. Nadaljujemo z zadnjimi informacijami iz Ukrajine. Kljub izjemnemu odporu ukrajinske vojske in prebivalstva, ruske sile zelo počasi napredujejo. Včeraj so Rusi zavzeli mesto Herson, kar so razglasili za veliko zmago. Medtem ukrajinski viri poročajo, da je mesto padlo le zato, ker je ukrajinska vojska sile umaknila proti Kijevu branit prestolnico. Ruska vojska je branilce najdlje potisnila na jugu Ukrajine, kjer je bila deležna tudi najmanjšega odpora. Rusi so obkolili mesto Mariupol. Frontna črta na vzhodu države se ne premika, mesto Harkiv se še vedno upira okupatorskim ruskim silam. So pa Rusi zapustili politiko odrešenikov in sedaj proti Ukrajincem bijejo totalno vojno. Vse več je bombardiran civilnih tarč. Ruske rakete uničujejo bloke, šole, vrtce, bolnišnice, univerze in celo pokopališča. Rusi pobijajo starejše, ženske in otroke. Na severu ruski veliki konvoj še vedno stoji v blatu, prestolnica Kijev pa je v ukrajinskih rokah.
Ukrajinska vojska je uspela izvesti celo protiofenzivo na vzhodu države, kjer je dosegla mejo z Rusijo. Predsednik Zelenski vse bolj poziva k zaprtju zračnega prostora nad Ukrajino, saj imajo tu ruske sile največjo premoč. Medtem pa viri iz Ukrajine že poročajo, da ruska vojska iz Krima vozi civiliste, ki naj bi jih namestili na ceste v Hersonu. Ti naj bi za rusko propagando okupatorske sile sprejeli kot velike osvoboditelje. Gre seveda za Ruse. Ocena pripravljenosti slovenske vojske ostaja nespremenjena, a nakazuje trend navzgor, je pokazalo letno poročilo o delovanju slovenske vojske za leto 2021. Slovenska vojska je v preteklem letu naredila napredek, a ta še ni zadostan, je ugotavljal Pahor. Iz poročila izhaja tudi, da je imela slovenska vojska v preteklem obdobju pomembno vlogo pri podpori policiji in civilni zaščiti, pri varovanju državne meje in v času epidemije COVID-19. Aktualne grožnje med drugim terjajo tudi okrepljeno delovanje na področju kibernetske varnosti in obrambe. Ob tem pa je pomembno izpostaviti še dobre rezultate slovenske vojske v okviru mednarodnih vaj. Minister za obrambo Matej Tonin in načelnik generalštaba slovenske vojske generalmajor Robert Glavaš sta predsedniku Republike Slovenije in vrhovnemu poveljniku obrambnih sil Borutu Pahorju predstavila letno poročilo o pripravljenosti slovenske vojske za leto 2021. Ob tej priložnosti je predsednik Pahor posebno pozornost namenil tudi ukrajinski krizi. Kljub temu, da se ta trenutek zdijo možnosti za mirno reševanje spora majhne, jih ne smemo nikoli podcenjevati ali spregledati. Gre za reševanje človeških življenj, zmanjšanje obsega trpljenja in naposled splošnega zaupanja v sposobnost diplomacije, da po mirni poti reši vse probleme. Pahor je ob tem poudaril, da Slovenija v tem trenutku ni neposredno vojaško ogrožena, ter da se bo NATO, ukolikor se Rusija odloči za agresijo nad katerokoli izmed članic zveze NATO, odzval z vsemi silami. Prav tako je po njegovi oceni slovenska vojska sposobna ubraniti suverenost Slovenije. Iz poročila generalštaba slovenske vojske izhaja, da je slovenska vojska naredila viden napredek. Ni pa ta napredek še dovolj za celovito delovanje v vojnih razmerah. Vendar pa z vso odgovornostjo ocenjujem, da je slovenska vojska skupaj z drugimi silami in o podpori ljudi sposobna ubraniti ozemeljsko celovitost in suverenost Republike Slovenije. Iz letnega poročila o pripravljenosti slovenske vojske za leto 2021 izhaja, da se sredstva za slovensko vojsko povečujejo, izboljšuje se tudi opremljenost, a je bil zaostanek po mnenju obrambnega ministra na tem področju tolikšen, da ga ni bilo mogoče odpraviti v enem koraku. Lahko rečem, da so se v tem času plače izboljšale. Po podatkih Ministrstva za javno upravo so v zadnjih letih v javnem sektorju plače najbolj napredovale prav v slovenski vojski. Prav je tako. Tudi v tem mandatu smo plače še dodatno dvignili. Eno je z zakonom o službi slovenski vojski, drugo pa tudi z uredbo o plačnih razredih in s posebnim sklepom o uresničevanju 59. člena zakona o službi slovenski vojski. Obrambni minister je ob tem poudaril, da naša varnost ni samoumevna, kar se še posebej kaže ob dogajanju v Ukrajini v zadnjih dneh. Zato je za varnost treba poskrbeti tudi s finančnimi vlaganji. Prav tako smo uredili status vojakov po 45. letu. Prav tako smo prenovili sam koncept pridobivanja kadrov. Želeli smo narediti atraktiven koncept. Koncept, ki bo mladim dal nove življenjske izkušnje, ki jim bo ponudil nekaj dobrega za celo njihovo življenjsko pot. Veljavo je stopil zakon o investicijah, ki bo omogočal opremljanje slovenske vojske s ključno, sodobno opremo in oborožitvijo. Sprejeta je bila dopolnitev zakona o obrambi in sveda s tem tudi zakon o službi slovenske vojske, ki bo ustreznejša podlaga za prihodnjo kadrovsko popolnjevanje na eni strani ter ohranjanje kadra na drugi strani. Iz poročila izhaja tudi, da je imela slovenska vojska v preteklem obdobju pomembno vlogo pri podpori policiji in civilni zaščiti, pri varovanju državne meje in v času epidemije COVID-19. To pa se kaže v manjšem obsegu rednih in nujnih usposabljanj za izvajanje temeljnega poslanstva obrambe države.
Odziv Evropske unije na vojno v Ukrajini je brez primere. Unija se je prvič v zgodovini odločila, da bo za pomoč napadeni državi financirala nakup in dostavo orožja v vrednosti 450 milijonov evrov. Prelomne so tudi sankcije na finančnem, energetskem in prometnem področju. Napad na Ukrajino pa se sicer zgodil le nekaj tednov pred načrtovanim sprejetjem ambicioznega strateškega kompasa Evropske unije, ki bo sprejet v času francoskega predsedovanja Svetu Evropske unije. O aktualnih izzivih in globalni vlogi Evropske unije so v studiju Evropa spregovorili evropski poslanci ter drugi strokovnjaki, več pa v prispevku. Vojna v Ukrajini je Evropsko unijo znova postavila na preizkušnjo. Njeno strateško avtonomnost, odzivnost, enotnost in vlogo pri reševanju kriz doma in širše. Vojaški spopad pa se, kot kaže, kmalo še ne bo končal. Prvotna namera Rusije po osvoboditvi dveh samooklicanih republik ni bil edini cilj Putina. Kijev je tisti prvi glavni strateški cilj, kajti če ruske sile ne uspejo osvojiti Kijeva, potem je to neuspeh za Rusijo oziroma za Putina. Putin po besedah strokovnjakov v svojih namerah trenutno izkorišča šibkost Evropske unije, ki je v zadnjem času nekoliko zanemarjala svoje zunanje politično delovanje. Na odločitev o pričetku invazije pa je vplivalo tudi več notranje političnih ruskih dejavnikov. In neka herojska zunanja zmaga tudi na tak način opredeljuje to invazijo Putin, bi mu prinesla večje možnosti, da z velikim odstotkom na volitvah zmaga. Evropska unija pa se že pripravlja na sprejem beguncev iz Ukrajine. Bruselj pričakuje do 7 milijonov beguncev in notranje razseljenih oseb. V ta namen je že bil dosežen dogovor o uporabi evropske zakonodaje, ki beguncem zagotavlja takojšnjo začasno zaščito. Po vseh napovedih je bilo pričakovano, da bo Evropska unija hitro sprejela prvič tudi to direktivo o zaščiti ljudi in pomagala Ukrajincem priti do vseh zdravstvenih storitev, do otrokom, da grejo v šole, da dobijo namestitev, kar je en velik in pogumen korak. Je pa seveda vprašanje, kako se bo ta zadeva razvila naprej. Mi se moramo zavedati, da to begunsko vprašanje ne bo vprašanje nekaj dni. Evropska unija se je v času koronavirusa sicer začela zavedati, da mora notranje in obrambno okrepiti svojo vlogo v svetu. Napad na Ukrajino pa se je zgodil le nekaj tednov pred načrtovanim sprejetjem ambicioznega strateškega kompasa Evropske unije, ki naj bi bil po besedah Zvera tudi vodilo pri oblikovanju trde moči unije. V Evropi imamo ogromno vojska. Res je, da ne moram govoriti o enotni vojski, ampak imamo ogromno vojska, ki že sodelujejo na mnogih, tudi v baltskih državah, na mnogih vajah, tako da se že vzpostavlja nekaj v praksi, nekaj tudi tako, lahko rečemo, kvazi evropska vojska. Evropska unija se je prvič v zgodovini odločila, da bo za pomoč napadeni državi financirala nakup in dostavo orožja v vrednosti 450 milijonov evrov. Prelomne so tudi sankcije na finančnem, energetskem in prometnem področju. Nekateri pravijo, da je tudi zeleni pakt najhujše orožje proti Putinu in da se Putin tega najbolj boji. Zato, ker je Evropa pričakovala, da bo recimo v 15 letih za 60% zmanjšala uporabo nafte in pa plina, da se bo popolnoma preusmerila. Evropa je prisiljena v novo energetsko podobo zaradi soočanja z omejenimi energetskimi viri. Evropski poslanec Zvir zato ocenjuje, da bo kriza v Evropi kot posledica vojne kar velika. Oblasti v Moskvi so zavrnile izdajo dovoljenja za demonstracije nasprotnikov invazije na Ukrajino in podpornikov ruskih oboroženih sil. Mesto je prepoved utemeljilo s pandemijo COVID-19. Moskovska mestna uprava je prejela več prijav za demonstracije s 25 tisoč do 100 tisoč udeleženci. Oblasti med tem niso razkrile, kdo je prijavil shode in ob kateri priložnosti. Opozicijska stranka Jabloko je sicer ostro kritizirala rusko invazijo na Ukrajino in napovedala organizacijo protestnega pohoda v Moskvi. Nasprotnike vojne v Ukrajini so pozvali, naj svoje nasprotovanje objavijo
na družbenih omrežjih in organizirajo peticije. V Moskvi so zaradi pandemije že dolgo prepovedane demonstracije. Kljub temu so ljudje v preteklih dneh v več deset ruskih mestih protestirali proti vojni v Ukrajini, čeprav so jim grozile aretacije, visoke kazni in policijsko nasilje. Do zdaj je bilo zaradi protestov pridržanih že več tisoč ljudi. Na pomoč Ukrajini bodo priskočili tudi slovenski zdravniki. 150 slovenskih zdravnikov in zobozdravnikov je izrazilo pripravljenost pri pomoči na ukrajinski meji, 280 pa bi jih sodelovalo pri zdravstveni oskrbi v primeru namestitve večjega števila beguncev v Sloveniji. Zdravniška zbornica pa bo za Ukrajino zbirala tudi finančna sredstva prek ustanove Državljani sveta. Trenutno je denar mogoče nakazati za nakup medicinske opreme in mleka za otroke, več pa v prispevku. V slovenskih zdravniških vrstah so razočarani nad vojnimi dogajanji ter trenutnimi razmerami v Ukrajini. Po besedah Bojane Beovič so se v zdravniški zbornici zato odločili, da bodo za Ukrajino začeli zbirati pomoč v obliki potrebščin in denarja. Pa tudi naredili smo eno anketo, s katero smo želeli kolege povabiti oziroma jih vprašati, ali bi bili pripravljeni pomagati bodi si pri zdravljenju ranjencev na meji ali pa v primeru večjega begunskega vala v Sloveniji, seveda tudi pri ljudeh, ki so prišli v Slovenijo, ki bodo prišli v Slovenijo in bodo potrebovali zdravniško pomoč. Odziv zdravnikov pa je bil dober. 150 slovenskih zdravnikov in zobozdravnikov je izrazilo pripravljenost pri pomoči na ukrajinski meji, 280 pa bi jih sodelovalo pri zdravstveni oskrbi v primeru namestitve večjega števila beguncev v Sloveniji. Tako delo je prostovoljno, je pa potrebno seveda zagotoviti, da imajo sorazmerno varne pogoje za delo, da imajo recimo nekje organizirano pot do tja, pot nazaj in podobne stvari. S tem se še ukvarjamo. Pomoč v Ukrajini je najbolj potrebna na mejah, v večjih zbirališčih, kjer se lahko širijo najrazličnejše bolezni. Po besedah Beovičeve poročilo večjih izbruhih bolezni zaenkrat še ni. Zasledila pa je nekaj poročil o pojavu otroške paralize. Potem seveda računamo na to, da je tudi precepljenost proti ostalim otroškim boleznim slabša. Treba bo pregledati vse te osebe, ki so prihajajo iz Ukrajine in ugotoviti pač zakaj gre, kakšni recimo so pri otrocih cepilni statusi in podobno. Denar za Ukrajino v zdravniški zbornici Slovenije zbirajo prek ustanove Državljani sveta zobozdravnika Jureta Poglajena, ki že ima predhodne izkušnje s tovrstnimi situacijami. In ima tudi ustanovo, pač, ki lahko sprejema take finančne donacije, tudi z tega bomo kupili bodi si medicinsko opremo ali pa trenutno mleko za otroke. Po besedah Beovičeve so že prejeli poziv Evropske organizacije zdravnikov, v katerem so bila tudi našteta konkretna zdravila, ki so potrebna pri pomoči oskrbe ranjencev v tamkajšnjih bolnišnicah in na meji. O zbiranju potrebščin in njihovega prevoza na potrebne lokacije pa še potekajo pogovori z različnimi človekoljubnimi organizacijami, ki bi opremo odpeljali na potrebna območja. Maribor in njegovi prebivalci so doslej prestali že marsikatero hudo preizkušnjo, zato so solidarni z ukrajinskimi begunci, kakor tudi tistimi, ki so ostali v napadeni državi. Svoje veliko srce bodo dokazali tudi zbiranjem humanitarne pomoči, ki se bo pričela na dan žena in bo potekala do 15. marca. Ker je stanje negotovo, vojna pa divja naprej, bodo akcijo lahko tudi ponovili. So pa v svojo sredo sprejeli tudi od 4 do 6 družin ter okoli 20 posameznikov, namestitvene kapacitete pa lahko po možnosti tudi povečajo. Več pa v prispevku. Vojna v Ukrajini, ki traja že 9. dan, je povzročila tudi velik beg civilnega prebivalstva, predvsem otrok, žensk in starejših v sosednje države. Doslej je zavetje v tujini poiskalo že več kot milijon Ukrajincev, pomoč zanje pa bodo zbirali tudi drugod. V tem tednu je tako župan sklical svojo našo službo za zaščito, reševanje in obrambno načrtovanje z navodilom, da se izvede oziroma pripravi jasen načrt zbiranja humanitarne pomoči v mestu, kjer pa strogo sledimo navodilom države. Mariborski prvi mož je poslal tudi pismo podpore povratenemu mestu Harkiv, pogovori o pomoči Ukrajincem pa po besedah Vrečkove potekajo tudi na ravneh mariborskih mestnih podjetij in javnih zavodov,
da bi se to plemenito dejanje odvijalo strukturirano. Na voljo so ob prihodu beguncev dane tudi občinske namestitvene kapacitete, konkretno je preko Hostla Pekarna ter kapacitet javnega medobčinskega stanovanjskega sklada. Bodo pa Mariboru v primeru begunskega vala pomagala tudi druga pobratena mesta, kot na primer Marburg v nemški zvezni deželi Hessen. Prav tako sta podjetja Farmadent in Mariborske lekarne zbrala različno medicinsko pomoč vredno 20 tisoč evrov. In kakšno pomoč bodo zbirali v štajerski prestolnici? Vrsta humanitarne in materialne pomoči, ki jo bomo v mestu zbirali, so higijenski pripomočki, je prehrana, so kompleti prve pomoči in material za prvo pomoč in pa gasilska reševalna oprema. Zbiranje pomoči bo potekalo na podlagi navodil prejetih strani države. Pomoč bodo Mariborčani zbirali na več točkah. Za zbiranje higijenskih pripomočkov in pa prehrane bomo pa v mestu organizirali 5 mikrolokacij, kamor bodo lahko občani prinesli vse te stvari, in sicer smo določili 5 krajevnih skupnosti in mestnih četrti. Gre za krajevno skupnost Kamnica in mestnih četrtih Center, Tezno, Studenci in Tabor od 8. marca naprej vsak torek in četrtek med 12. in 16. uro. Na samih lokacijah smo kadrovsko popolnili prostovoljce tako, da bodo tukaj sodelovali tako zaposleni mestne občine Maribor, tajniki, funkcionarji in prebivalci mestne četrti krajevne skupnosti. Strokovno vodenje na posameznih lokacijah pa bo v rokah Mariborskega združenja Rdečega križa. Iz samih mikrolokacij bo seveda prepeljana zadeva s pomočjo javne gasilske službe na ta naš Mariborski zbirni center v bivšem MTT-u. Pomoč, zbrano po sklopih, bodo embalirali in uskladiščili ter količinsko evidentirali, jo nato prepeljali v državni logistični center Roje, od tam pa na zbirne lokacije v sosednjih in drugih državah, kjer bo hitro dostopna beguncem. Zaključujemo s podatki o virusu. V četrtek so v Sloveniji ob 1397 PCR testih in 9899 hitrih antigenskih testih potrdili 1862 okužb z novim koronavirusom. Po oceni Nacionalnega inštituta za javno zdravje je v državi trenutno 28592 primerov aktivnih okužb. Na navadnih oddelkih je po podatkih vlade zaradi COVID-19 hospitaliziranih 211 bolnikov, na intenzivnih 77. Na navadnih oddelkih je zaradi COVID-19 hospitaliziranih 18 bolnikov manj kot dan prej, število hospitaliziranih zaradi COVID-19 na intenzivnih oddelkih pa je manjše za 1. Po podatkih vlade je v četrtek umrlo 6 bolnikov s potrjeno koronavirusno okužbo. 7-dnevno povprečje potrjenih primerov trenutno znaša 1634, kar je 6 manj kot dan prej. Število potrjenih primerov v zadnjih 14 dneh na 100 tisoč prebivalcev še naprej upada in trenutno znaša 1355, kar je 92 manj kot dan prej. Poglejmo še na tuje. Nemška vlada je danes sprostila številne ukrepe za zajezitev novega koronavirusa. Restauracije in hoteli bodo spet lahko sprejemali necepljene osebe, če bodo te predložile negativen test. Nočni klubi bodo ponovno odprti, vendar samo za cepljene. Večjih prireditev se bo lahko udeležilo večje število ljudi. Sledijo novice iz tujine. Ukrajinci so zaradi obstreljevanja preživeli še eno nemirno noč, po podatkih ukrajinske vojske pa naj bi se ruska vozila zdaj znova pomikala proti Kijevu, kjer so se v nočnih urah zaradi nevarnosti zračnih napadov večkrat oglasile sirene. Ruske sile so ponoči dosegle in zavzele tudi ukrajinsko jedrsko elektrarno Zaporožje, kjer je zaradi obstreljevanja zagorelo. Požar je bil zjutraj pogašen, strokovnjaki pa so sporočili, da je stopnja sevanja na območju elektrarne v mejah normale, ter da napad ni vplival na delovanje reaktorjev. So, it's important to say that all the safety systems. Pomembno je povedati, da varnostni sistem v 6 reaktorjev elektrarni niso bili prizadeti, ter da ni prišlo do izpusta radioaktivnih materialov. And that there has been no release of radioactive material.
Na incident se je medtem odzval ukrajinski predsednik Volodimir Zelenski, ki je napad ostro obsodil. V svojem govoru se je obrnil tudi na prebivalce Rusije, ki jih je opomnil na posledice nuklearne nesreče, do katerih je leta 1986 prišlo v Černobilu. Če se spomnite, ne smete ostati tiho. To bi morali povedati tudi svoji vladi. Morali bi se odpraviti na ulice in vladi povedati, da želite živeti. Želite živeti na zemlji brez radioaktivnega onesnaženja. Sevanje ne ve, kje leži Rusija. Sevanje ne ve, kje se nahajajo meje vaše države. Spodnji dom ruskega parlamenta je v petek medtem sprejel novo zakonodajo, ki določa visoke kazni za širjenje domnevno lažnih informacij o ruski vojski. Kršiteljem bo poleg glob v primeru obsodbe tako grozilo tudi do 15 let zaporne kazni. Mnoge zdaj skrbi, da bodo ruske oblasti dodatno omejile še dostop do tujih in domačih neodvisnih medijev. Predsednik Dume Vjačeslav Volodin pa je medtem močno kritičen tudi do zahodnih tehnoloških podjetij. Vsa ta tehnološka podjetja, Instagram ter tudi ostala, deluje v Združenih državah Amerike. Jasno je, da jih uporabljajo kot orožje, da širijo laži ter spore. S tem se moramo soočiti ter zavarovati naše oborožene sile. Rusko vojsko je v četrtek podprl tudi predsednik Vladimir Putin, ki je zatrdil, da invazija poteka po načrtih. Ruski predsednik je ob tem izrazil prepričanje, da so Ukrajinci in Rusi en sam narod, ruske vojake pa označil za heroje, ki se v Ukrajini borijo proti neonacizmu in tujim plačancem. Zaradi krvave vojne sankcijam proti Rusiji med tem ni videti konca. Predsednik Združenih držav Amerike Joe Biden je med drugim napovedal, da bo ruskim oligarhom onemogočil prenos premoženja družinskim članom, ki živijo na ameriških tleh. Danes naznanjam, da bomo na seznam dodali več deset oseb, tudi enega izmed najbogatejših ruskih milijarderjev. Potovanje v Ameriko bom prepovedal več kot 50 ruskim oligarhom, njihovim družinam ter bližnjim prijateljem. Generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg je iz Bruslja, kjer je v petek potekalo zasedanje zunanjih ministrov držav članic, medtem sporočil, da je zveza zavrnila vzpostavitev območja prepovedi preletov nad Ukrajino, saj bi to vodilo do stopnjevanja napetosti. Mednarodna organizacija za migracije sicer ocenjuje, da je iz Ukrajine zaradi ruskega obstreljevanja pobegnilo že 1,25 milijona beguncev. Čeprav je Los Angeles znan predvsem po Hollywoodu in premožnih zvezdnikih, se drugo največje mesto v Združenih državah Amerike hkrati sooča tudi z visokim številom brezdomcev. Skupina prostovoljcev se je zdaj odpravila v mestno središče, kjer popisujejo omenjeni del prebivalstva. Zadnje tovrstno štetje so organizirali leta 2020, ko so samo v Los Angelesu našteli več kot 66 tisoč brezdomcev. Zaradi posledic novega koronavirusa pa predvidevajo, da bo to število letos še mnogo višje. Med COVID-om je izginilo veliko delovnih mest. Gre za gostince, gradbene delavce in ostale poklice. Ljudje ne morejo plačati najemnine. Po dveh ali treh mesecih jih izselijo. Strokovnjaki so že pred pojavom novega koronavirusa izračunali, da bi delavci z minimalno plačo morali delati kar 80 ur na teden, samo zato, da bi v mestu najeli enosobno stanovanje. Mnogi hkrati opozarjajo, da tudi cene nepremičnin v Kaliforniji že dlje časa rastejo v nebo. Za nakup hiše kupci v povprečju odštejejo okoli 700 tisoč dolarjev oziroma dvakrat več od državnega povprečja. Ker so življenjski stroški visoki, mnogi Američani zaradi zdravstvenih težav ali brezposelnosti hitro izgubijo streho nad glavo. Mnogi zmotno mislijo, da gre predvsem za kriminalce, zasvojence ter ljudi, ki so duševno bolni. Med brezdomci je veliko oseb, ki imajo te težave, toda tu so tudi družine in otroci. Prostovoljci so povedali, da so turisti ob prvem obisku Los Angelesa pogosto šokirani, saj ne pričakujejo tako visokega števila brezdomcev, ki svoje šotore pogosto postavijo tudi v bližini turističnih atrakcij. Lokalni prebivalci pa so tovrstnih prizorov že vajeni. V centru živim že 7 ali 8 let. To je vedno bil problem. Videl si ljudi, ki živijo na ulici. Želela sem sodelovati in pomagati pri reševanju tega problema. Na ulicah je trpljenje. Porast števila brezdomcev
okužbitev so v Los Angelesu sicer zaznali že pred pandemijo. V primerjavi z letom poprej je bilo leta 2020 brez bivališča kar 13% oseb. Tovrstni popisi so zato zelo pomembni, saj oblasti tako lažje ocenijo, katerim lokalnim organizacijam bodo namenile več sredstev. Poglejmo še vreme. Ponoči bo na zahodu pretežno jasno, drugod pa delno jasno s spremenljivo oblačnostjo. Na Primorskem bo pihala šibka burja. Jutranje temperature bodo od -7 do -1, na Goriškem in ob morju od 0 do 2 stopini Celzija. Več pa sledi po oglasih. Jutri bo na zahodu precej jasno, drugod pa zmerno do pretežno oblačno, še bo možna kakšna kratkotrajna ploha. Pihal bo severovzhodni veter, na Primorskem šibka do zmerna burja. V nedeljo bo zmerno do pretežno oblačno, tudi na zahodu se bo oblačnost povečala. V ponedeljek se bo nadaljevalo suho in razmeroma hladno vreme. Oba dneva bo še pihal severovzhodni veter, na Primorskem šibka do zmerna burja. Nad Sredozemljem je plitvo območje nizkega zračnega tlaka, nad severno in srednjo Evropo pa se nahaja anticiklon. Nad naše kraje od severovzhoda doteka malo manj suh in hladnejši zrak. Na svet postaja vse bolj nevaren. Na tujem se lahko pripeti marsikaj neprijetnega, marsikatere težave pa evropska kartica zdravstvenega zavarovanja ne krije. Zato se je za pot v tujino pametno zavarovati. Takšno zavarovanje ponuja tudi zavarovalnica Triglav. V času, ko se pandemija novega koronavirusa morda počasi le umirja, se svet ponovno odpira. Razlogov za izolacijo v svojem domu je vedno manj, razlogov za potovanje v tujino pa vedno več. Naj gre za potovanje zasebne, službene ali študijske, kratko ali dolgotrajne narave. Vedno pa nas lahko v času bivanja v tuji državi presenetijo razni problemi in neljubi dogodki, s katerimi se moramo tam soočati kot tuj državljan, posledice pa nam lahko nakopljajo precejšnje finančne stroške. Zato je smiselno še pred odhodom v tujino razmisliti o sklenitvi zavarovanja za tovrstne primere. Zavarovanje potovanj v tujino predvideva različne možne zaplete in nas lahko obvaruje pred hujšimi posledicami. Najbolj pomembno je zdravstvena asistenca. To je v bistvu kritje, ki zagotavlja našim zavarovancem v tujini, če pride do kakršnekoli nesreče, nezgode, se pravi, če se ljudje poškodujejo, zbolijo, včasih je potrebno tudi kakšne bolj kompleksne medicinske posege. Asistenca zavarovalnice Trigla v okviru zavarovanja potovanj v tujino med drugim nudi 24-urno pomoč, organizacijo medicinske pomoči, kritje stroškov zdravljenja pa tudi prevoz nazaj v domovino. Zavarovanje pa krije tudi tako imenovano zavarovanje odgovornosti, ki je ponekod v tujini od letos tudi že obvezno. To je v letošnjem letu zelo aktualno postalo, ko so v Italiji upravljalci smučišč zahtevajo, pač še vedno zahtevajo zavarovanje odgovornosti. Se pravi, če vi med smučanjem na njihovih smučiščih poškodujete neko tretjo osebo, se pač ta upravitelj smučišča s tem zavaruje, v bistvu, da vi, se pravi, da spušča na smučišča ljudi, ki imajo ustrezno zavarovanje odgovornosti. Marsikdo zmotno verjame, da evropska kartica zdravstvenega zavarovanja zadošča. Vendar pa kartica v večini tujih držav krije stroške nujne medicinske pomoči samo v zdravstvenih ustanovah, ki so del javne zdravstvene mreže. Tako kartica ne krije nekaterih nujnih storitev, kot so recimo prevoz poškodovanega iz tujine v Slovenijo, prevoz smučišča z reševalnimi sanmi in prevoz helikopterjem do bolnišnice. Zavarovalnica Triglav ponuja zavarovanje, ki velja povsod po svetu. Različic in načinov zavarovanja je več, tudi premije so seveda glede na izbrani paket različno visoke. Gre tudi za to, da so stroški oziroma cene teh storitev so različne po svetu. Zavarovanje za potovanje v tujino zavarovalnice Triglav med drugim poskrbi tudi za primer obolenja ali karantene zaradi COVID-19. Ponuja tudi zavarovanje stroškov bivanja bližnjih v primeru hospitalizacije, zavarovanje prtljage, zlorabe plačilnih kartic, stroškov izdelave novih dokumentov in seznam se še nadaljuje.
Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte Novo24 TV še naprej.